Eduardo Galeano. Iz knjige Šola na robe sveta. Moč ugrabiteljev. Po slovarju ugrabiti pomeni silo, zvijačo vzeti komu prostost. Navadno zaradi podkupnine, maščevanja, protesta. To kriminalno dejanje je po vseh zakonikih strogo kaznovano. Vendar pa nikomur ni prišlo na misel, da bi poslal v zapor veliki finančni kapital, ki ima po svetu za talce številne dežele in ki od njih povsem nekaznovano dan za dnem veselo pobira mastne odkupnine. Nekdaj so Marinci zauzemali meje, da bi izterjali dolgove od srednjeameriških držav in otokov Karibskega morja. Severnoameriška okupacija Haitija je trajala 19 let, od leta 1915 do 1934. Napadalci niso odšli, vse dokler Citibank ni dobil nazaj svojih posojil, večkrat pomnoženih zaradi oderuških obresti. Marinci so svoje mesto prepustili domači vojski, zaposleni pri diktaturi in usposobljeni za odplačevanje zunanjega dolga. Danes, v časih demokracije, so mednarodni tehnokrati učinkovitejši od vojaških odprav. Haitijsko ljudstvo ni izvolilo, tudi z enim samim glasom ne, mednarodnega denarnega sklada, niti Svetovne banke. Vendar vseeno, ona dva odločata o tem, kam bo šel vsak peso iz državne blagajne. Kot v vseh revnih deželah, ima veto večjo moč od demokracije. Demokratične volitve volijo, finančna diktatura izvoli. Denarni sklad se imenuje mednarodni, prav tako kot se banka imenuje svetovna. Vendar ta dvojčka živita, pobirata denar in odločata v Washingtonu. Številčna tehnokracija nikdar ne pljune na krožnik, s katerega je. Čeprav so ZDA daleč najbolj zadolžene, jim nihče od zunaj ne izda ukaza, naj dajo Belo hišo na prodaj. Taka predrznost ne bi prišla na pamet nobenemu mednarodnemu funkcionarju. Za razliko od tega pa so dežele z juga sveta, ki za servisiranje dolga plačujejo 250 tisoč dolarjev na minuto, ujetnice in posojilodajalci razčetverjajo njihovo suverenost. Prav tako, kot so v nekih drugih imperialnih časih rimski patriciji na javnih trgih razčetverjali zadolžene plebejce. Ne glede na to, koliko te države plačujejo, ne morejo napolniti soda brez dna, ki ga predstavlja zunani dolg. Več kot plačajo, več dolgujejo. In več kot dolgujejo, bolj so prisiljene spoštovati ukaz, naj razdrejo državo, zastavijo politično neodvisnost in odtujijo nacionalno gospodarstvo. Na nagrobnikih bi lahko pisalo: za življenja je plačevala in ob smrti je dolgovala. Sveta Hedvika, zaščitnica zadolženih, je v Braziliji najbolj iskana svetnica. K njenim oltarjem roma na tisoče in tisoče obupanih dolžnikov, ki jo rotijo, naj jim upniki ne vzamejo televizorja, avtomobila ali doma. Včasih sveta Hedvika naredi čudež. A kako lahko svetnica pomaga državam, ki so jim upniki vzeli že vlado? Te države lahko delajo le tisto, kar jim ukažejo gospodarji brez obraza, ki živijo daleč stran in ki jih nadaljavo finančno izsiljujejo. Oni odpirajo ali zapirajo mošnjo, odvisno od tega, ali se dovolj držijo pravilne ekonomske poti, the right economic track. Edino resnico vsiljujejo s fantazmom, vrednim inkvizitorjev, komisarjev edine stranke ali islamskih skrajnežev.
Natanko enako politiko predpisujejo tako različnim državam, kot so Bolivija in Rusija, Mongolija in Nigerija, Južna Koreja in Mehika. Konec leta 1997 je predsednik Mednarodnega denarnega sklada Michael Camdesus izjavil: "Država ne sme ukazovati bankam." To v prevodu pomeni: banke so tiste, ki morajo ukazovati državam. In v začetku leta 1996 je predsednik Bundesbank, nemški bančnik Hans Tittmeier, ugotovil: finančni trgi vse bolj opravljajo vlogo žandarjev. Politiki morajo dojeti, da so od zdaj pod njihovim nadzorom. Ob neki priložnosti je brazilski sociolog Herbert de Souza Betinho predsednikom predlagal, naj se odpravijo sprostit na turistično križarjenje. Njihove vlade vse manj vladajo, ljudstvo, ki jih je izvolilo, pa se čuti vse manj zastopano. Ankete razkrivajo nizko stopnjo zaupanja. V demokracijo verjame manj kot pol Brazilcev in nekaj več kot pol Čilencev, Mehičanov, Paragvajcev in Perujcev. Leta 1997 so na ustavodajnih volitvah v Čilu zabeležili največje število praznih ali neveljavnih glasovnic v vsej zgodovini. In še nikdar ni bilo toliko mladih, ki se niso potrudili niti toliko, da bi se vpisali na volilne sezname.